Prvi vlak je na Slovensko pripeljal že leta 1846. Povezava med Dunajem in Jadranskim morjem preko slovenskega ozemlja pa je bila zgrajena leta 1857. Železnica je zaradi zemljepisne lege Slovenije od takrat most med severom in jugom ter vzhodom in zahodom. Slovenske železnice, ki so v 100-odstotni lasti države, so poglavitni nosilec transporta med enim najsodobnejših evropskih pristanišč Luko Koper in drugimi evropskimi državami. Po železnici je Jadransko morje iz najpomembnejših evropskih središč dosegljivo v enem dnevu, kar pomeni tudi najkrajšo povezavo med srednjo in zahodno Evropo in državami Sredozemlja ter prek Sueza, srednjim in daljnim vzhodom ter Oceanijo. Slovenska transportna pot, ki se začne v Luki Koper, je od 7 do 10 dni krajša kot pot do severnoevropskih pristanišč. Slovenske železnice imajo zadostno število tovornih vagonov za prevoz vseh vrst tovora. V sodelovanju s špedicijskim podjetjem Ferspet in z nacionalno družbo za kombinirani transport Adria Kombi poskrbijo za vso potrebno logistiko za prevoz tovora od vrat do vrat. V večjih slovenskih mestih pa imajo sodobno opremljene kontejnerske terminale. Slovenske železnice so zgradile sodobno telekomunikacijsko omrežje na prometnem križu med Koprom in Šentiljem ter Jesenicami in Dobovo. Osnova telekomunikacijskega omrežja so optični kabli, na katere so priključeni najsodobnejši telekomunikacijski sistemi, ki omogočajo kvalitetne in zanesljive povezave. Vse to je dobra podlaga za informacijski sistem, ki podpira široko paleto kakovostnih železniških storitev. Mednje brez dvoma sodijo sprotno spremljene lokacije vagona ali tovora, rezervacija kart preko računalniškega sistema, prav tako pa tudi povezava z mednarodnim omrežjem Hermes, ki omogoča izmenjavo informacij med železniškimi omrežji v evropskih državah. V mednarodnem potniškem prometu je omrežje slovenskih železnic povezano z večjimi evropskimi mesti s sodobnimi vlaki Eurocity. V notranjem prometu vozijo novi primestni vlaki in medmestni hitri vlaki z nagibno tehniko ICS. Zaradi vpetosti v mednarodne tokove imajo slovenske železnice svoja predstavništva na Dunaju, v Milanu, Budimpešti in Sarajevu, skupaj z Luko Koper pa še v Minhnu in Pragi. Posodabljanje železniške infrastrukture vključuje tako obnovo sedanjih prog, kot gradnjo novih prog za visoke hitrosti. Pri tem imajo prednost projekti v okviru 5. in 10. evropskega prometnega koridorja, neposredna povezava z Madžarsko, zgraditev drugega tira med Koprom in Divačom ter Mariborom in Šentiljem bo prevozne zmogljivosti še povečala. Dokaz približevanja kakovosti storitev in poslovanja zahodnoevropski ravni potrjuje tudi certifikat kakovosti ISO 9001. Popraševanje po železniških storitvah v zadnjih letih raste z 2-3-odstotno stopnjo. Poleg hitrosti in udobja je prevoz po železnici zanimiv in privlačen tudi za turistične namene. Vožnja z muzejskim vlakom preko največjega kamnitega mostu pri Solkanu, cenejše vozovnice čez vikend ali ugodnejši prevozi s taksijem so dodatni razlogi za izbiro. Mogoče najpomembnejša pa je skrb za okolje, ki je zapisana tudi v zakonodaji Evropske skupnosti. Slovenske železnice so sodobnimi transportnimi sredstvi, v evropsko omrežje integrirano infrastrukturo in s poslovanjem prilagojenim usmeritvam Evropske unije pomemben element pri vključitvi Slovenije v evropske integracije.